je ti nič dobrega, ne obeta, neprijazen je, kot so šoferi mestnega prometa. Tu se stanek, tam je zbor, pa spet nova seja, poln urnik, kakor so lokali okrog RTV-ja. A to se govori med ljudmi, da to se govori. Kot samo sebi, o meni kompjuter ve. Zdaj smo spet številke, zdaj nismo več ljudje. Vse ostrejši je ta naš kamen spotike, da prav nesmrtni imajo največje spomenike. A to se govori, ja? Med ljudmi, da to se govori. Med ljudmi. Za konec tedna si privošči zgago. Ne verjemi tem, ki glasno govori, da smo tukaj sami dobri ljudje. Ampak to se govori med ljudmi, da to se govori med ljudmi, ko svet umira. Ko vsi smo zbrani in v hiši je mir, ko lokal bo zaprl še zadnji oštir, svet bo umrl nedeljo zvečer. Svet umira nedeljo zvečer, nedeljo zvečer. Torej, ohcet, pa kar tako na vrat na nos. Ja, ko pa nista pazila. Kaj viš? Mogoče sta pa hotla. Ja, no, kakorkoli, ko je Krpen zvedel, da je Žožer noseča, je zahtevo Tomaža ne izbere. Ali poroka, ali pa z Bogom. A vidiš, kašen človek je. Nista mu niti v žlah, niti nič. Pa skrbi za njega, za svoja. Ja, sam je, nikogar nima. Ohcet bo pa pravo slavje. Krpen pravo, da bo gostilna odprta noč in dan. In ko bo vse mimo, bo sta ona dva prevzela. On bo pa samo nadziral. Prav, da ima vsega dovolj. No, poglej, mi je volku Krpen pa skozi vrata. Zdravo. Zdravo. Marjeta. Kavica skoji. Ne, Marjetka, ne, molim te. Presela mi od jutros, nemoj. Kaj bo dobrega? Dobrega, nič dobrega. Daj me, Tomaš, ajde, zagruli golobček. Torej, prišel sem, da mi izdate potrdilo, da sem živ. A je to spet kakna nova finta? Ko sem slišal, kaj zahteva pajtel od mene, sem tudi jaz mislil, da je to kakšna nova finta. Ampak za ni, on gon svojo, pokaž, da živ. Marjeta, baca, daj, molim vas, obucite papirovu mašinu, pa odkucite me jedno potrdilo, da je živ. Marjeta, napiš, da je živ. Eta, stanuje u Roškoj 19, da bome, da je krajanin ove naše skupnosti, ove naše republike, pa naše zemlje, čitave. Evo, samo to, pa mi dva greva. Napiš, da sem živ, to je najbolj važan. Če stanuješ in delaš, pomeni, da si živ. Ne pomeni. Kdo to pravi? Pajtel. Prav, da nisi živ? Ja. No, Marjeta, da nisem, da podpišem. Izvoli. Pa kako prije pajtli do tega, da trdi tako, da je bilo neumnost, kaj? Čakaj. Kole, na zahtevo, da je tovarš Tomaš Lampret živ. To. Molim te, ja, ne, to. Aha, ja se res, ja. No, zdaj mi pa razložita, v čem je problem. Kaj bi razlala? Slušaj, to je sve toliko gadno, da mi se muči, ne mogu da pričam o tome. Kaj ti,
Če te zanima? Ja. Pojdi z nama k Pajtu, pa boš slišal. A veš, da grem? Ne. Hvala, na svidenje. Pardon, Marjetica. Adio. Na svidenje. Na svidenje. Evo. Prijem, da Sem te, a sem te, packa krda. Ne boš mi več žrla živco. Celo uro si mi brenčala v kroku šest. Rada bi mi požrla sendvič, kaj? Lako ta lačna. Ne boš? A sem te lepo počakal za sedi. Ti žval krda ti. Kaj pa mu je? Še včeraj je bil čisto normalni. Popizdijo na čisto. To je najhujše zlo našega časa. Hujše kot pa atomska bomba. O čem pa govoriš? Kako o čem? O muhah? Brenčijo, sirjejo, raznašajo naleznivost. Kaj delajo muhologi, pa zoologi, pa insektologi, pa epidemiologi? Nič! Izmišljajo si nekakšne DDT-je, od tega pa se tako lasen samo redi. Treba jih je pobijat na vsakem koraku, kot na Kitajskem. Pa bo manj bolezni, manj nervoznih ljudi, manj nesreč na naših cestah. Edi, Edi, to smo vendar videli, občani. Ja, pozdrav. Je družba pozdravljena. Le. Posedte. Prite se, sedite se, kjer komu kaj nanese. Hvala. Ana, pridrži malo. Da malicam. In če vidiš, kje je kakšno teh nagravžnic, kar po njej! Švajs! Ja. Toko, ja glej, možakarje. Prinesel sem, tovariš Pajtel. Kaj pa je to, Tomar? Potrdilo. Tomaž, lepo sem ti pojasnil, da si mrtev in nobena potrdila, da si živ, ne pomagajo nič. Edi. Jaz sem podpisal. Vidim, kaligrafsko. Pajtl, čakaj, pa si kršten čoveč, šta ti je? Pa pogledaj. Tomaž, dođi, stani. Pogledaj ga, Tomaža, kolik se nje, vidi. Sinoć ste balinali, jel' tako? Ja. Popodne boš prišel na pivo, mora da ti ga bo pravo natočil, a? A ti ga tupiš, pa nisi živ, pa pogledaj, čovje, pa nemoj čoveč, ajde, daj nam ta rojsni list, mudi nam se. Počakaj. E, tako. U redu, vidi. Ja, sve bo. Pa ne, pa. Sve može lepiti, zumeš. Ja, da bome. Ajde je lačina. Znaš ti da je to... Bacek, daj preberi ljudem, kaj tukaj piše. Kaj piše? Tole. Tomaž Lampret, sin Janeza in Matilde, rojene kosi, rojen 13.6.1950, umrl 16. junija 1950. Pa kaj je zdaj to? Ti je zdaj jasno, ha? Kakor tukaj piše, lahko izdam Tomažu samo smrtovnico, ne pa rojstnega lista. On je po tej knjigi pokojnik. Ta knjiga pa je svetinja. Kar je tu notri enkrat zapisano, se ne spreminja več. Kako bi pa bi bilo, če bi se lahko spreminjalo? A veste, kaj so to matične knjige? To so dokumenti, s katerimi se dokazuje identiteta nekega naroda. Zgodovina brez matičnih knjig je figo vredna. No, seveda, seveda. Ampak se sam vidiš, da gre tukaj za očitno pomoto. Da. Kdo je to upisal? Pokojni Lojze Šmajs.
A, Šmajc. Ko je Šmajc? Tisti, ki je umrl od ciroze. Ta. Od osvoboditve na Brezini več strezlo. O, no, to je. Točno. Ampak ti ne moreš dokazati, da je bil takrat Šmajc pijan, ko je zapisoval vse te podatke. Čekajte se. Znači, ho ne znamo šta. Vidi. Ta nesrečnik je zaročenik moje Žože. Ja. Mora da se poročiti na mus, razumeš? I to čim prej, razumeš? Idi. Razumeš? Poročiti se mora. Mora. Ja častitam. Potem daj rojstni list. Aj razumete po slovensko. Tukaj piše da je Tomaš pokojnik. Ampak jaz sem živ. Dokaži. Če ne bi bil živ, ne bi imel osebne izkaznice. Prosim. Kje si pa dobil osebno izkaznico? Ti nimaš pravice do osebne izkaznice. Pokojniki nimajo dokumentov. Kdo ti jo je dal? Izdali so mi jo tisti, ki manj birokratizirajo. Kako? Hočeš s tem reči, da sem jaz birokrat? Smiri se. Pa ma prosim. Budi miran. Pa dajte, ljudi, pa možemo mirno. Dajte kulturo. Lolo. Edi, ajde. Daj nam ta rojstni list, pa gremo. Ja, pa kako naj ga izdam pokojniku? Kakšen pokojnik, kakšen? Odgaj pokojniki, delaj otroke. Ajde, odgaj! Čakaj, pomir se, to je tudi reč, no. Čakaj, kaj je tole? Andrej Lampret, sin Janeza in Matilde, rojene kosi, rojen 13.6.1950. Seveda, zdaj je vse jasno, zdaj sem se spomnil. Poglej. Imel sem brata Andreja, dvojčka. Umrl je 16. junija. On, ne jaz, razumete? Moj dvojček, umrl je 3 dni po rojstvu. Pa jasno. Ampak to je Andrej. Je seveda Andrej, se za to gre. Tu je prišlo do napake, napačen upis. Andrej je živ. Moj brat je umrl, živ sem jaz. Ja. Kaj pa pravzaprav, če si Andrej ti? Kaj? Ti? Ma dajte, no, kakšen Andrej neki, jaz sem Tomaš. No, dajte, no, se vidite, da gre za očitno pomoto. Šmajs je zamenjal imena. No, dobro, to je jasno, kot beli dan. Je jasno, ajde, daj nam rojstni list, pa da gremo, ajde. Da. To vendar ne gre. Ma kako ne gre? Pa šta da radi ovaj moj Tomaš, šta? Naj umre i naj se spet rodi, ajde, molim te, ne gre. Mene to nič ne briga. Kako je to zadevo zdaj? Tomaš je nezakonito živ. Muvo birokratska! Ajmo, Andrej, ovdje ti Nezakonito živ, pravč! A vidiš, da si ti nezakonito živ? Kako? Tud Adam nimu rojstnega lista! Domino, ena, ni nobena. Vse se bo uredilo, mi vsi. Ma, mi, dosta, Bacek. Samo mi ne vlači iz naftalina tisto svoje. Mi vsi smo dobri ljudje. Ne, nisi hodil to reči. Hoću reći, mi vsi imamo probleme. Olega, kaj je, no? Predsednik občine me je sprejel, to da? Vse za ston. On ne sme intervenirati, ker bi si to lahko razlagal kot protekcijo. No, in potem je svetoval, naj vse uredim po zakoniti poti. Kako? Naj angažiram advokata in grem na sodišče. Na sodišče? Pa nam je res pomagal. Ja. Pa si moraš ložil, da se ne mam odi, Tomaš. Sem pa neč. Sodišče pa advokati pa priče. Če se otrok roti, prednji bo Tomaš dokazal, da je živ. Bo njegov oče pokojni. Žo, jel vidiš na mi? Učini zdete to mamu u birokratsku. Žoža! Aj, pa je treba spraviti k pameti i se dogovoriti s njim ga prepričati. Kako? Ta bi sam ga sebe razglasil za mrtvoga, če bi tam tko pisal. Zdravo! Zdravo! Ja, Tomaš, kako se pa držiš, ki lipo bubeš, no bejš vse, kaj hoviš ga smo prestali. Kje pa Žoža? Tu. Bože, da me ne bi bilo. Dejte, prvo mu netočen špricer. Kako, Krpan? Kralinko. Zdaj mi pa povej, kaj je ta martra? Ajde, ajde. Tomaš nima dokumentov. Ja, kako? Res je. Kaj pajtl, še zmiraj trmoglave? Zajebava. Ej. Ja, tera svoje, kaže, ne dam pa ne dam.
Zdravo! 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 Žužika, eno malo, ampak brez pene. Zdravo, tovariš. Živi, pozdravljeni. Neka, Žoža, pusti. Bom jaz. Bobnič. Ja? Torej, ti pa toku. Ja, kaj pa misliš s tem ti pa toku? Če misliš na zdravje, zdrav sem kakor riba. Če misliš na savico, tam sem tudi zdrav. Savica je na vrhu lestvice in mi smo na konju. Ne, ne sem mislil na savico, ampak ne tvojo birokratsko betico. Zakaj ne naš ojstnega lista? Ja, tovariš Vinko, kaj sem pa jaz tam? Kovica, žepliček, federček v ogromni administrativni mašineriji. Kako me jaz tam odločam? Kovica, birokratska sovica. Gospod Bobnič, zdaj je pa štiri nič. Kaj, evo ga, štiri. Tudi ti, zate pride črn dan, lepo čakaj. Žoko, čakaj. Daj gospodu Bobniču še enkrat dva deci kisle, men pa kot ponavad. Kaj pa je to, krpant? Pivo. Že, ampak prosil sem brez pene. Takav je propis. Do semle pivo, naprej ovratnica. Držim se propisa, kao što kažu birokrati. Ti si pivokrat! Poslušaj, Edi. Se tu se te bo še otepalo. Kaj ne vidiš, da se proti vsej krajevne skupnosti? Saj se ne ženi krajevna skupnost. Da je uredil se to in ne dlako cepe. Povej, kako pa bom uredil zadevo. Ja, to moraš pa ti vedeti, kuku. Ne, tega pa ne vem. Zdravljeni. Bravo. Eno malo pivo. Žoža, toči pivo. Torej, krpen, kot prsičko naročim. Če jih ne naročim, takoj boš se obreznik. Se viš, kako je danes prsički? Ma vem, ali šta mi vredi, kad pajtel ne da rojstni list. Naj pripelje priče. Mene pa ne bo nihče prisilil, da bi kršil zakon. Matična knjiga je kakor sveto pismo. Svetega pisma pa ne sme spreminjati, niti papež osebno. Pejšno, pretiravaš. Oho, biro pajtel. Solid se pojdi. Se nimam nič proti Žoži in Tomažu, ampak zakon je zakon, razumi že enkrat. In ne pozabi, da ima zvečer sejo kluba. Zdaj stopem. Žoža, špricam. Tomaž, ja. Si videl, kako stoji stvar? Znaš šta, idi ti dovedi svoju tetku pa na sud. Ker drugače ne boš dokazao da si živ. Kakšna teta, Nikita, sama ne ve kako se piše. Od same skleroze ne more niti govorit. Pa kakšno sodišče, pa kakšno sodišče? Veš kaj, Tomaž, predn se bo to rešilo, se bo otrok rodil in še šolo končal, razumeš? Zato je samo Tomažev izgovor, da se mu ne bilo treba ženit. Žoža, kakšne neumnosti pa govoriš? Žoža, poslušaj. Na, zdaj pa še to. Žoža! Ej! Kaj je? Čuješ? Golaš! Golaš! Žoža! Žoža, golaš! Žoža! Andje, najbolj, da se poberemo. Krpanu gre vse na robe. Ne bo hitro. Bravo, Džoko! Kaj imaš za malco? Nima nič! Ja, sve zažgano! Madonca! Ti spet se zgubil! Džoko! Kaj? Daj me dvojno, Bobničo pa kislo vodo! Znaš šta še deneš polako? Imaš samo dve ruke, nisam oktopod. Aj ti, Bobnič, koliko si vodu popio me noćeš? Da pišeš 10 puta, drži. A mora tako se opravila, kdor zgubi, mora svoje popit. Na zdravje! Ne morem več. A ne, do dna. To je že petečno. Do dna. A hočeš revanšo? Ne, hvala. Ajde, frakl. Cijelo jutro nisi digao dupe stolice. Balinište nisi valio 3 dana. Eno ga, pa ko njiva mogu da sejem repu. Ajde. Vrema, ampak jaz nisam kriv, če pajte njega rojstnega. Ajde, idi. Ne, Tomaš, pa čekaj, ne mogu sam, kam graš? Na Britov, kje tu spadam, a ne?
Rožane, juč, no, sve se bomo vse uredil. Vigdar. Šta nigdar, šta sad da radim? Šta da radim? Hoćeš da spustim roletno, da objavim stečaj? Dajmo, Žoža, punca. Pa, jok, nič ne pomaga. Ej, daj ti ja da zasučemo rukave, da skrpimo kakav takav ručak. Pola 11, vidiš? Vidiš, dobro, golo smo otpisali. Hajde, nema veze mi je. Napravit ćemo pol pet, ajde. Tako sam nesrećna. Nesrećna. Ja sam pa srećan, kaj? Daj, sine, kaj bo možda smislili. Ajde, ne skrbi. Se mi ni toliko zaradi otroka, pač nemo mi očeta, pa kaj pol? Kaj pa če si je Tomaž mislil, da se mu ne bi bilo treba ženit? Ker nič nimam. A kako nimaš nič? Kaj pa to je? Gostilna, sve što je guznil. Kaj pa to? Ajde, jo, što žena zna da zamrsi stvar, to tri filozofa ne mogu da razmrsi. Tomaž misli, šta ima Tomaž da zmišlja? Nemoj, molim. Nimaš nič, kako nimaš nič? Pogledaj, Šaška, ja nemam nikoga, znaš. Ja sam sam na svetu, a to što mi dođe kao neka imovina i to. Neću to da teglim na onaj svet, znaš. I, Joška, pa sve možda bila ti. Zagreba i jask. Zato što, tako da ti kažem, kad su ljudi sami na svetu, razumeš? Onda su nekako sami sebi najbliži, najpreči. Ajde, Joška, ajde, ne skrbi. Žoko! Ušpisao testament, ne pozapna me, ja sporam gustilni. Kakšen testament, kaj čovjek kaže tu? Pa ne mislim ja da odapnem. I daj, vuci taj valjak brže, ajde. Ne valjaš testo za štrudlu. Zdaj, ko smo prvaga komunalca, nam ostane samo še tekma s poštarjem, pa smo prvi, da seveda, če ga premagamo. Jasno, da ga bomo. Boste videli, čez nekaj let bomo mi igrali v drugi ligi. Boste videli, če ne bo res. A s tem moštvom? Ja. Se je edil se dal. Čakajte, ljudi, treba da se zna. Tomaž, proti poštarju, ne bo igrao. Kako ne bo igrao? Jo, danas je to najbolj važna tekma, ne? On je vse odvisno. Ne. Kaže da je zbog posljednjih poznatih događaja psihično demoraliziran i da ne more igrati. Čakajte, on mora igrati. On je potpisao pogodbu, obvezao se je. Disciplina pa mora biti. Edi, to mu ti sam povej. Tvariši, po mojem je vseeno, igra ali ne igra. V drugi ligi tako nimamo kaj početi. Razniče, kup moje ne dva, tri igralce. Ja, pa so ovde dublje, ja. Dobo, pa pajtel po gruntu. On je tehnični vodja. Najprej je treba razčistiti to s Tomažem. Ma gere, šisti, sam rekao, ne bo igrao. Zato je kriv, svi imamo kdo. Ja nisem. Pardon, ne mešaj nogometa z ženitvijo, prosim lepo. Zakaj ga pa ne bi mešal? Poslušajte, jaz imam tega na tekmovanju dost. Dve uri se že pogovarjamo, pa kaj smo se zmenili? Ne, kot ponovali. Tovarši, ti tako se veš in vse znaš, pa uredi to stvar. Tovarši, tako pa ne bi. Uredi, ja imam doma, jutri me čakata dve sej. Čakajte, tovarši, tako ne gre. Je dokar zaključno sestanek. Tvariši, povem vam, dal bom ostavko. Ti poslušaj, kje je Tomaž? Kovač, kar se denarja tiče. Ne morem kar tako izdajati dokumentov brez kritja. Nočeš, to je. Ne morem. Oho, glej, ti, glej, zdi se mi, da raste. Kako naj bi raslo, če pa v njej ni nič? No, hvala lepa za kompliment. Kaj pa naj ti rečem, če delaš v slarije, ljudem ne daš rojstnega lista, sam pa veš, da je napaka. Mene sploh ne pogledajo več. Klapuh mi je dal danes takšno solato, da še zapomije ni. Bojim se stopiti v trgovino. Sram me je pred ljudmi. Red mora biti. Naj gre na sodišče, naj dokaže. Sodišče bo odredilo, da se to stvar popravi. Ampak njima se mudi, človek božji. Žoža je noseča. Pa naj bi bolj pazila. Tudi ti nisi pazil. Jo, ampak jaz sem imal dokumente.
Klementina, ti... Ja pa kaj je zdaj to? Ne veš, da je danes prvi četrtek v mesecu, a? Prvič, nisem razpoložena. Drugič, je pa danes petek. Petek? Madonna, pa je res petek. Lahko bi se še kaj zgodilo. Recita, kar hočeta, ampak to ni prav, da je morala Žoža zanositi, ja. da je bil to vzrok za poroko. Ja, to vas prosim, ja, to je kot nekakšna prisila, ne? Je. Sploh pa takšni odnosi pred poroko niso... Točno vagajte, vse vidim. Šta Peškova, jaz svagam kot urekan. Kaj niso? Niso v redu takšni odnosi, zato ker zakon kot jedro družbene ureditve profaniranjo. Ja. No, razumete? Bo, to so zastareli nazori, razen tega sem tudi jaz imela odnose pred poroko in kaj potem? Sram. Kaj pa zjate? Res, ja. Pravico imam gledaš. Sinjarija je, kaj dela ta pajtel, razen tega pa vsi vemo, da je šlo za napako. Ja, to je res, jaz se strinjam. Posebno zaradi tega, ker so lahko odločilne posledice. Uh-huh. Tovariš Pipan je rekel, da Tomaš v nedeljo ne bo igral tekme, ampak tekma je pa zelo pomembna. To se še ne ve. Ja, kaj ne. Vse se ve. Spoštovana družica Kovač. Dobar dan. Zvolite, kaj bomo pa danes? Sam da pogledam, kaj imate. Maljunčega zve. En moment. Moj Vinko ima to tako ratala, vilc. Kako je kaj? Fajn, ja. Je kaj noga? Ne. Bo v redu? Fino. Odrešljate četrt. To, Žožo, ni grozen. Ja, to je pa grozno. Moj Vinko pravi. Grozen. Prej ste bili pa na pajtlovi strani. Žod, slepo vas prosim. Razpravljala sem samo principielno. Sedi. Je pa dobra. Redo. Čekaj, dobre. Pajtluka. Pajtluka. Dan. O, tu pa dišica, Albina. Kako dolgo vas že nisem videla. Ja, se veste, šola, pa gospodinstvo. Ja. Sosed Miklič, imate kaj junčjega za zrezke? Tole je, tudi je. Ja, pa najboljše ni boljšega. Ja, in kaj pravite o teh cenah? Dokam bodo šle? Razumem. Pa, kaj sem jaz kriva? Sama sem rekla možu, da je birokrat. Okej, kneta mularija. Kaj pa nabijaš? Kaj daj naj grižo v tem primeri za nedelo? Tori, tovariš, kaj je to? Kaj bi bilo? Kališ, miri reč. Vsega mi je dost. Ja, nič ne rečem. A redaj miru ne smeš kalit. Joco! Veš kaj, pravzaprav me ti prav nič ne moreš, ne? Ja, lahko pa sodnik za prekrške. Tudi on ne. Ti boš rekel. Jest. Zakaj? Ja, ne more, poslušaj. Ja. Tomaš je ranke, ne ga naj. Ti ga lahko prijaveš, on pa pošle osmrtnico sodnika, ja. Pa je vsa stvar adakta, ne? A ti to misliš resno? Popolnoma resno. Ti pravno ne obstojaš. Po zakonu sem mrtv. Zastopiš? Prav lepa hvala. Izvolite me tože. Tovariš miličnik! Tovariš miličnik! Provociraš. Ti pa mi stavljaš neroden položaj. Jaz nočem prepira, nočem. Pa moje meso! Takoj. To dajte psu! In kakšen... predstavnik reda in zakona ste! Dej blagajno nazaj! Tovar Zabret! Tomaš! Tovar Zabret! V imenu zakona! Tovar Zabret! V imenu zakona! Ja, to je pa tudi, no.
Ja, veš kaj? Kakorkoli računam, zmeraj mi pride 6 starih milijonov viška. Ja, kaj bomo s tem najeli? Jaz ti povem, koga. Naredili bomo 3 proslave z banketi, pa viška ne bo več. 3 proslave? Kakšne proslave? Ker naprej nekaj proslavljamo. Kaj pa stabilizacija? Ja, pa ja ne bomo vračan. A veš, kaj to pomeni? To pomeni, da nam bojo drug let oklestili prodotacije. No, sicer boš pa videl, kaj bojo rekli, ko bomo razpravljali o tem. Veš, kaj, Marjeta? Jaz nisem za to, da bi trnar zapravili, ker za ne vem kaj. Mirno. Joko, kukaki, reci mu, ne mi jo vrne. Tomaš, vrni blagajno k kapuhu. Blagajno sem ukradu in je ne dal. Pa kaj se pa greste? Mi smo tukaj uradno. Ja, lahko tudi uradno. Po kaj ste prišli? Rob! Kriminal! No, to ravno ni bilo. Kako da ne? A je suno blagajno z inkasom, da so vsi videli? Je! A je prezno, da je suno? Je! Jaz ne more prideti z mitraljezom, pa z nogavico čez obraz kot mafija? Klapuh, ne sprevračaj stvari. Zdaj sem bil sam za to, da uredimo zadevo tukaj le pred tovarišem tajnikom po mirni poti. Še vedno ne razumem. Je še manj? Kaj? Kako da ne? Tomaš je vderil v trgovino. Točno. In pred raznimi pričami in pred individualnim poslovodnim organom, se pravi, pred mano osebno vzel blagajno z namenom, da si jo prisvojil lastno korist. No daj, no Tomaš se je malo pošalil, ti pa da bo je kriminal. Na ceni šalu! No Tomaš, kakšen cirkus je to? No? Meni je vsejen, kako vi temu rečete, ampak jaz sem blagajno ukradil in je ne dam. Zahtevam, da me Joco prijav, naj se mi sodi in naj se me obsodi. Pa daj nor! Jaz sem predlagal, da uredimo zadevo po mirni poti. Klepuh, ne vzame blagajno. Tomaš pa ne izjavi, da je bilo vse skupaj le šala in konec. Mislim, blagajno sem mu ukradil in hoče pred sodišče, pa pika. Jaz sem tega dost. Pace, ne vidiš, da sem jaz miroljuben človek, da mi ni do tega, da grem na sodišče, zopr nikogar. Jaz sem vlomilc in hočem pred sodišče, pa pika. V redu, Joco, ukrepaj. Dobro, najprej dejansko stanje. Blagajna je korpus delikti. Najprej bomo prešteli denarno stanje. Tega pa ne dovolim. Kaj? Dobro, potem pa zmagam, ako vstajo milice, pa bomo tam vredili so zadevo. Aj, gredo, gremo. Ampak... Gremo. Joco, aj, blagajno. Ampak odpiranje ne boste. Bomo. Kazma. No, jaz videla, kaj smo doživeli. Vse to je bilo za nalašč. Zakaj? Jo, zato, da bi mu sodili. Aha, se mu tudi bojo. Ja, kako, če pa mrtu. Lega tička, kaj si je zmislil. Veš kaj, grem hrpano, da mi bojo povedali, kaj so zakuhali. Vsega je pa kriv pajtrel. Kar se nega tiče, bi bilo zam najboljš, veš kaj. Okay. Da bi se preselil v penzion. In kaj pravi sodnik? Dali mu bodo nekaj mesecev pogojno, toliko, da bo zadoščeno formalnostim. Pristanem tudi na to, da me zaprejo. Samo prej naj dobim rojstni list. Kaj je tam? Če Fajgl premika balinca, pa res nimamo kaj imeti. Če je pa že, pol pa ta drži. Zdite mene, jaz sem ljubi to bodi. Polahko, fant je polahko. Naj brajc lepo pošteno premir. Tako. Pa kdič premikat. Opa. Dobro. Štima. V redu, v redu. Štima, pa na drugo stran. No, to daj še fižovček, pa bo točen. Bobniš, drž gobec. Meni je bilo nič dokazan. To je pa zavrtel tisto, tež se ne ve. A možete li vi tam v sudu malo da pogurate, da pritisnete, pa da, da sud što pre razpiše tu novu raspravu? Lahko, ampak je za priča. A brez prič. Bom poskusila. Ne, molim vas. Do svidenje. Zdjenje? Hvala mnogo. Zdjenje. Nije. Prosim, malo prosim. Ne boj, ne boj. Ne boj, ne boj. To nike glanje. Jo, vetr. Kak si v vetr, ja, te bi še sapca odveč. No, fantje, kdo je zdaj na vrste? Jaz sem, jaz.
E, Fajkl, kaj je to birokrat? Marksistično povedano, birokrat je najhujši sovražnik socializma. Kaj? Jaz sem sovražnik! No, pa je rekel, da si ti birokrat, ja? Ne, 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 no, tovarši, to nima smisla, poslušaj. Poslušaj, Pajtl, ali meče ali pa puste? No. Občane, nikoli ne bomo končali te partije. Niti se stavlja reprezentanci. Dobro, se bom vrgo. Goli. Pepe! O, krpan! Ja. Nekaj imam za te. Dame? Ja. Da vidimo. Pogledaj. Ja, pomimo, ja, ja, tako. Kaj bo dobrega? Nič dobrega. Oh, no. Ti se kregat, se smo štiri vsi dobri ljudje, no? Glavno je, da nismo birokrati. Ja, pa dobro, pa kaj hočete od mene? Ne morem, ne smem, pa tudi nočem in basta. Aha! Krpan, dejno, odpri ženkat klun, no? Ma kako odpri klun? Gledaj, gledaj, pritožba. Ej, slišajte! Pridi, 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 presednik! Pridi, pridi ti! Pritožba! Pritožba na tekmo. Savica komunalec. Kaže pritožba, ker je v moštvu NK Savica igral kot srednji napadalec Tomaž Lampret, ki ne more biti registriran, ker isti pravno ne eksistira. Zahtevamo, da se tekma razveljavi. Kaj boš pa zdaj, predsednik? Kaj? Ja, to je nemogoče. Pa sem so jih pa 4-1. Ja. Adio, prvu mestu. Ja, no, kaj pa zdaj, kaj? Ja, pa kena rešitev, pa vendar le more biti, kaj? Jaz vem samo eno, tisti, ki reši zadevo. Ja. I uradi. Da Tomaž dobije rojstni list. E, tisti ima da pije do kraja godine, čak. No. Tako. Žoko, a ti to misliš resno? Ma resno, frako, resno. Rekao sam glasno, jasno, ja nikad nisam pokršio reč. A to vela tudi za me. To je zato što i onako džabe pije. Vela, vela i za te, frako. Vela. Ano. Pazi, dej. Znači, tako, tako. Ja, pa to je nemogoče. Ja. Dobro je. Bližaj, bližaj. To je pa dobro. Bližaj, bližaj. To si pa res nisem mislil, da je lahko na svetu toliko birokratov. Bližaj. Nerem. Tiriti. Opa, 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 opa. Dosti. Dosti, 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 dosti. Dosti. Kom. Kom. Tiriti. La, la. Fetternel Franz. Fetternel Franz. Fetternel Franz. Fetternel Franz. Živjo! Živjo! Ja, Frakl, zdravo, kako, si službeno ali kar tako? Kar tako. Veš, to je pa lepo, da si se vsaj ti spomnil name. Vidiš, drugi meniti od zdravijo ne več. Kako pa sem jaz kriv? Poglej, jaz upravljam svoj posel povest in pošten. Oni me pa zmerjajo, kot da bi bil lopov. Prosim, je to pravilno? Jaz vas razumem, ampak razumem pa tudi njih.
Či ne bi bilo te pritožbe na tekmo? Ja, čak, no, lepo te prosim, ne govori mi o tem. Spat ne moram, samo o tem mislim. A so Tomaža res napisali kot pokojnega? Kako? A tudi ti ne verjameš? Čakaj, pogledaj. Poglej. Malo stran. Ne? Poglej. No, ravno, prav. Ne? Ja, pa res? Lampret Tomaž. Človek je prisilno mrtev. No, vidiš. In kaj naj jaz napravi? Naj izdam dokument, da je živ, če pa tukaj piše drugače? Če bi lahko, bi ta trenutek zdaj popravil. Časna beseda. Misliš, da mi je prijetno pri srcu, ko me vsi ignorirajo? Še žena ne govori več z mano. In kako šele njo mal tretirajo, bogo sirotko. Evo, kakšna je. Kje pa je ta packa? V mojem nazidu. Packa, pršič, pršoko je tam, packa. Zasiči, tiho, tič, ta žvalo. Jo! Kaj? Frakl! Ljuj, Frakl, kaj si napravil? Ja, slučajno, muha je silna na... O, ti nesreča! O, to flajsn... Nesrečna. Ja, Frakl! Frakl, kaj si napravil? Kaj pa staj, Frakl? Joj, pa nič več se ne vidi. Kako da ne? Tomaž Lampret. Že, ampak kje je rojen, kdaj je rojen, kdaj je umrl? Ne zamerite. Nisem namenoma, če bom moral zaradi tega na zagovor. Prosim. A Tomaž zdaj lahko pride po rojstni list? Ja, lahko. Pa osebno izkaznico naj prinese s seboj. Kaj? Osebno izkaznico naj prinese s seboj. Sam pravio da je Frakl sila. Ja, sila, Joko, tu je Keni, luč pod Mirnekam. Dok nas je bud, lepa se dedni spod. Ti, kar uživi. No, tovaržija, zdaj se pa komunalc lahko pritoži, pa magar ne tramvaj komunalc. Se pritoži, malo. Joko, koliko prasičko? Koliko prasičko? Prasičko, a? Jo, imaš prv. Štiri bo dovolje. Ako... Uz manjka pa naći će se nešto. Je. Niko neće ostati gladan. Ja, ne. Tako je. E, Tomaž, ja. Si bio pri krojači? Ma jutri boš ovo. Aj, najpohitli se to obleko, ajde. Svadba se priližava, a? Ja. Uće sada još pravo. E, ljudi moji, samo da to sredim. Odo je onda dole. Kom? Da opet malo vidim rodni kraj. Da zagazim u Moravu. Da popijem po neku s prijateljima. Potem kak... Že nikamo ne hodi, Džoka. Kaj ti ni tukaj lepo? Lepo je. Se smo vsi dobri ljudje. Ja, vsi res je. Tomaž, nekaj imam za te. Za me? Ampak jaz naj sem pravnič kriv. Ja sam pogledaj. Sodišča. Pa te ja ne bojo zaprli. Ne gre za to. Pa zakaj gre, ajde? Pa čite, ne kide mi nerve. Prepisal poroke teta Roza je v bolnišnici umrla. A hišo, vinograd in druge nepremičnine zapuščam svojemu edinemu nasledniku Andreju Lampretu. Tomaž, boš dal pa se pijačo, kaj? Dokle, daj pa ženska, pa še virpčna polvrne. Čakajte, dedič je Andrej!
Та покойни. Та бе здей? Здей. Ja zdaj mora Tomaš na sodišču dokazati, da je Andrej mrtv, potem pa mora na sodišču vložiti zahtevo, pravico na dediščino. Ne potrebujem ne vinograda, ne hiše. Oženil se bom. Takaj ga imam rad, da vidi ga. Ajde, pimo ljudi, pimo. Ne, čakajte. Nekdo mora prevzeti dediščino. To je po zakonu. Veš kaj, prevzem jo ti. Poklanjam. Adijo!